Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico poklanjam Sofiji, ki ravno danes, 9. februarja leta 2026, praznuje svoj 9. rojstni dan. Draga Sofija, vse najboljše in najlepše. Naj bodo tvoji dnevi polni lepih zgodb, iskrivih misli, domišljije in poguma, ter da vedno slediš tistemu, kar ti greje srce. Tokrat bomo stopili v čaroben svet pravljic in spoznali zgodbarko Zalo, ki je živela v stolpu polnem zgodb. A pred njo je bila velika naloga. Kako poskrbeti, da bo prav vsak otrok v mestu slišal svojo pravljico za lahko noč? Zgodb ni manjkalo, a zgodbarka je bila le ena. Le kaj se je domislila zgodbarka Zala? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za slavljenko Sofijo z naslovom Zgodbe iz stolpa. Nekoč je bil v nekem daljnem mestu stolp, ki je segal do neba. Imenovali so ga zgodbarski stolp in v njem je živela prijazna zgodbarka Zala. Dolga leta je polnila sobe s svojimi čudovitimi zgodbami in nazadnje je bil stolp tako poln knjig, da ga je skoraj razneslo. Kadarkoli si je kateri izmed mestnih otrok zaželel slišati zgodbo, je pred svoje okno izobesil zastavo. Zmajsko zastavo za pravljico, zvezdno zastavo za vesoljsko zgodbo, zastavo z ladjo za piratsko zgodbo in tako naprej. Zgodbarka Zala je vsak dan pogledala z vrha svojega nebotičnega stolpa po zastavah in si rekla: zgodba tu in zgodba tam, in že me nese spet drugam. Pograbila je nekaj knjig, se oddrsala po ograji zavitih stopnic do dna stolpa in odhitela ven. Bila je vedno bolj zaposlena. Vsak je hotel zgodbo. V času, ko se otroci spravljajo spat, je švigala iz hiše v hišo, da se je kar kadilo za njo. Toliko dela je imela, da si sploh ni utegnila oddahniti. Koliko lažje bi bilo, če bi lahko povedala vsem otrokom naenkrat eno zgodbo. Ampak kako? Pa se je nečesa domislila. Tistega večera se je nad mestom pojavil velikanski balon na vroči zrak. Spuščal se je nižje in nižje in se pri tem zadeval ob visoke zgradbe. Ljudje so odpirali okna in kar naenkrat je izpod balona zadonelo. Nekoč v davnih časih. V košari pod balonom je bila zgodbarka Zala z velikim megafonom. Pojdi stran, so zavpili otroci. Budiš nas in poleg tega hočemo slišati zgodbo, kot se spodobi. Zala se je umaknila. Ampak je že imela novo zamisel. Naslednjega večera se je na nebu nad mestom zalesketal ognjemet pisanih iskric. Rakete! Ljudje so odpirali okna, žareč ognjen prst pa je napisal na nebo. Nekoč v davnih časih, in prasketa je ugasnil. V zraku pa je vse kipelo in vrvelo in se vrtinčilo. Prosimo te, pojdi, so klicali otroci. Budiš nas in poleg tega hočemo slišati zgodbo, kot se spodobi. Potem ni zgodbarke Zale dolgo dni nihče videl.
Otroci so izobešali zastave, nje pa ni bilo od nikoder. V zgodbarskem stolpu pa je bilo zelo živahno. Zala je pospravljala knjige, sobo za sobo, polico za polico. In nekega jutra je skozi mesto priropotal karnevalski voz z živopisanimi trakovi in zastavicami, natovorjen zavitki v pisanem ovojnem papirju. Iz njega je skočila zgodbarka Zala in začela tekati od vrat do vrat. Pri vsakih je spustila v nabiralnik en zavoj. V vsakem zavitku je bila knjiga zgodb in pisance. V njem je pisalo: Prosim, berite to zgodbo otrokom tako dolgo, da jo bodo lahko oni prebrali vam. In tako so vsi ljudje v mestu postali zgodbarji. Zdaj je bila njihova naloga napolniti zgodbarski stolp z novimi zgodbami. Zgodbarka Zala pa se je odpravila v drugo mesto. Zlezla je v košaro svojega balona in odletela, in za njo se je vila sled zgodb v pisanem darilnem papirju. Kako čudovita in navdihujoča zgodba. Zgodbarka Zala nas je opomnila, da so pravljice najlepše širijo takrat, ko jih delimo, in da lahko prav vsak izmed nas postane pripovedovalec zgodb. Tudi vi. Draga Sofija, naj bo v tvojem življenju vedno prostor za knjige, prijazne besede in sanje, ki te ponesejo daleč, morda celo v kakšen čaroben stolp. V mojem knjižnem kotičku lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Čudežna moč knjige. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pravličen pozdravček slavljenki Sofiji in pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravličnega sveta v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau! Bravo, Zala, odlična ideja.